Električna prebojna trdnost in dielektrik. Pri poskusu bomo opazovali preboje v zraku ob ravnih in koničastih elektrodah. Preverili bomo vpliv dielektrika z veliko dielektričnostjo na preboj med elektrodama. Izmerili bomo električni tok skozi zrak pri različnih razdaljah med elektrodama. Opravka imamo z visokonapetostnim virom, ki na izhodnih sponkah daje napetost okrog 25 kV. Rokovanje z njim od uporabnikov zahteva kar največjo previdnost. Pri poskusu uporabimo vzporedni, navpični, ravni plošči elektrodi, med katerima bo močno električno polje. Vklopimo visoko napetost in zmanjšujemo razdaljo med ploščama, tako da se veča jakost polja med njima. Opazimo, da pri določeni razdalji pride do prebojev med ploščama, ker je polje večje od prebojne trdnosti zraka. Odčitamo razdaljo, pri kateri pride do preboja. Ta je v našem primeru okrog 7 mm. Opazimo, da se iskre najprej pojavijo ob ostrih robovih elektrod, kjer je polje močnejše. Ob vsakem preboju steče kratkotrajen tok, napetost vira pa se nekoliko sesede zaradi padca napetosti na notranji upornosti vira. Ob nadaljem zmanjševanju razdalje pa pride do preboja tudi v sredini, oziroma stran od robov. Razdaljo med elektrodama povečujemo. Opazimo, da se iskre zopet pojavijo ob robovih plošč, pri razdalji 9 mm pa nehajo preskakovati. Plošči nastavimo na razdaljo, ki je nekaj milimetrov večja od te, pri kateri so iskre nehale preskakovati. Med plošči vstavimo dielektrično ploščico. Opazimo, da v njeni okolici prihaja do prebojev, čeprav do njih v samem zraku pri isti razdalji ni prihajalo. V skladu z mejnimi pogoji je polje v sloju dielektrika z veliko dielektričnostjo veliko manjše kot v preostalem sloju zraka med tem dielektrikom in elektrodama. Zaradi tega večjega polja v sloju zraka pride do preboja prej, kot če dielektrične ploščice ne bi bilo. Razen tega, ta ploščica vnese nehomogenost v polje ob njenem robu. Tam je polje lahko lokalno močnejše. V nadaljevanju na magnetu premični elektrodi pritrdimo iglo s topo konico. Elektrodo premikamo toliko časa, da pride do preboja. Opazimo, da pride do preboja med konico igle in nasprotno nabito elektrodo. Pri preboju steče velik tok, okrog 70 mA. Napetost se sesede na 5 kV. Ploščato elektrodo in iglo s topo konico postavimo na malce večjo razdaljo od te, pri kateri je prihajalo do prebojev. Med njiju postopno urivamo dielektrično ploščico. Opazimo, da pride do prebojev, ko je rob izolirne ploščice v liniji z iglo. To se zgodi iz podobnih razlogov kot pri ustavitvi dielektrika med ploščati elektrodi. Pri nadaljnem premikanju ploščice iskra prebija celo v ovinku okrog plošče. Ko se pot iskre preveč podaljša, da bi do preboja lahko še prišlo, ne prihaja do prebojev niti po zraku, niti skozi dielektrično izolirno ploščico, saj imata veliko prebojno trdnost. Na magnetu premični elektrodi pritrdimo iglo z ostro konico. Elektrodo premikamo toliko časa, da pride do preboja.
Opazimo, da teče dokaj kontinuiran tok med ostro konico in nasprotno nabito elektrodo. Ob konici igle je viden obločni plamen. Opazimo še, da tok z zbliževanjem elektrod narašča, napetost pa se seseda. Ravno nasprotno je pri oddaljevanju elektrod. V nadaljevanju izmerimo odvisnost toka od razdalje med elektrodama. Z meritvijo pričnemo pri največji razdalji in jo postopoma zmanjšujemo. Rezultate za oba primera, ko je igla pritrjena na negativno elektrodo oziroma ko je igla pritrjena na pozitivno elektrodo, narišemo v diagram. Opazimo, da teče večji tok, ko je igla z ostro konico nameščena na negativno elektrodo. Razlog za to leži v dejstvu, da so gibljivi nosilci naboja elektroni in ni vseeno, če ti izstopajo iz konice igle, kjer je močno polje, ali pa iz ploščate elektrode, ob kateri je polje šibkejše. Sloj zraka, čez katerega teče tok pri preboju, je očitno nelinearen upor z UI karakteristiko odvisno od smeri toka.